Mislim, da se je v določenih poklicih vzpostavila neka kultura stalnega priklopa. Katere pa so te najpogostejše kršitve pravic delavcev? Lahko rečem, da se na področju delovnih razmerij še vedno največ kršitev nanaša na plačilo za delo. Ugotavljamo, kdo so tisti delodajalci, ki pogosteje kršijo zakonodajo. Tako da za takšne primere, torej najbolj pereče primere, smo ustanovili sektor za prednostno odzivanje. Vladni podcast GoSee. Lep pozdrav v najnovejši že 15. izvedbi podcasta GoSee, ki ga pripravlja Urad Vlade za komuniciranje, in tokrat z vami tudi Zoran Potič. Tokrat vam bom poskušal razkriti tančice skrivnosti dela in kdo drug bi lahko na to temo kaj več povedal kot glavna inšpektorica Inšpektorata za delo Katja Čoh-Kragolnik. Lepo pozdravljeni in hvala za povabilo. Lep pozdrav, Katja. Delo predstavlja ključni dejavniki življenja posameznika. Ima ekonomske, socialne, psihološke razsežnosti, zato ne pretiravam, če ugotovim, da je delo z vidika zakonodaje, to je norm in pravil, izjemno pomembno področje, če ne najbolj pomembno. Evropska listina o človekovih pravicah in slovenska ustava pravita, da ima vsakdo, to je državljani, pravico do dela in do opravljanja svobodno izbranega ali sprejetega poklica. Evropska listina tudi določa, da državljani tretjih držav, ki smejo delati na ozemlju držav članic, imajo pravico do enakih delovnih pogojev kot državljani Unije. In to gre za nek teoretično izhodišče, ki pa terja vpogled v prakso. Teorija in praksa se ponavadi tepeta, zelo pogosto je to, in bi me, gospa Čoh-Kragolnik, zanimalo sledeče. V Sloveniji trenutno beležimo 1 milijon zaposlenih, skoraj. Tako visoke zaposlenosti v samostojni Sloveniji še nismo zabeležili. Stopnja brezposelnosti trenutno znaša dobre 3,5%, kar je rekordno nizka številka, in vprašanje je, ali bo še kdaj v prihodnje možno nižja. Na osnovi tega bi dejali, da so za delavce v Sloveniji rajske razmere. Je tako po vašem, glede na to, da imate kot inšpektorica, glavna inšpektorica, imate pravico in dolžnost pogledati, kaj se dogaja na področju dela? Ja, o tem bi se vsekakor dalo debatirati. Sicer so trenutni trendi nizke brezposelnosti spodbudni, vendar pa zgolj samo zaradi tega še ne moremo govoriti o manjšem številu kršitev, ko gre za delavske pravice. Verjamem, da če bi se ta trend nadaljeval, kar si verjetno vsi želimo, bi morda čez leto ali celo več lahko govorili tudi o neki boljši delovni kulturi in zmanjšanju števila ugotovljenih kršitev. Torej ni vse v zakonodaji, tudi kultura, tisti dejavnik, mehki dejavnik, ki dviguje pogoje, izboljšuje pogoje dela? Verjamem, da ja. Verjamem, da lahko tudi delavci sami pripomoremo k temu, da postavimo neke meje, če so nam pravice kršene. Veseli me in opažam, da predvsem mlajše generacije danes hitreje zamenjajo delodajalca, se pravi v okoljih, kjer niso spoštovani, kjer prihaja do kršitev pravic delavcev, ne bodo ostajali ti ljudje v teh okoljih, ampak bodo preprosto zamenjali zaposlitev. Mogoče za začetek bi bilo zanimivo slišati, kakšne so sploh naloge inšpektorata za delo, pa mogoče koliko je inšpektorjev v Sloveniji, ki v bistvu nadzirajo to področje? Ja, Inšpektorat za delo je organ v sestavi ministrstva pristojnega za delo. In na inšpektoratu opravljamo inšpekcijsko nadzorstvo, in sicer na 3 področjih. Na področju varnosti in zdravja pri delu, na področju delovnih razmerij in na področju socialne varnosti. Kaj pomeni to, da opravljamo inšpekcijsko nadzorstvo? Gre za to, da torej preverjamo, ali zavezanci spoštujejo zakonodajo, se pravi predpise, zakone, pravilnike, kolektivne pogodbe in drugo. V primeru, ko ugotovimo kršitve, lahko zoper delodajalca ukrepamo tako v upravnem postopku. Imamo pa tudi posebna pooblastila po zakonu o prekrških, tako da v primeru ugotovljenih kršitev vodimo tudi prekrškovne postopke. Pa vas kršitelji ubogajo, poslušajo, upoštevajo odločbe, odloke in tako naprej, navodila inšpektorjev? Kakšne so vaše izkušnje? Ja, lahko rečem, da veliko delodajalcev upošteva
in izpolni potem to obveznost, ki jo morajo izpolniti, in potem nekako. To je navadno v tistih primerih, kjer pride do nekih nepravilnosti zaradi neke nepazljivosti, pomote, napake. V drugih primerih, ko pa prihaja do kršitev zaradi neke večje malomarnosti ali pa celo naklepnega ravnanja namenoma, tam pa se moramo kar večkrat pojaviti, da dosežemo neke spremembe. Pa je tega veliko? Tega je kar precej, ja. Še vedno je kar veliko število ugotovljenih kršitev oziroma na podlagi predkaznovanosti ugotavljamo, kdo so tisti delodajalci, ki pogosteje kršijo zakonodajo. Katere pa so te najpogostejše kršitve pravic delavcev? Koliko je tega, zakaj gre? Imate to razdelano? Ja, beležimo pač statistične podatke po institutih oziroma ugotovljenih kršitvah. Zdaj lahko rečem, da se na področju delovnih razmerij še vedno največ kršitev nanaša na plačilo za delo. Se pravi, da delodajalci ne izplačajo plače do 18. v mesecu za pretekli mesec, oziroma jo kasneje izplačajo. Potem, ko gre za minimalno plačo, tudi neizplačilo regresa je še vedno precej prisotno. Potem neke druge kršitve, kot so recimo v postopkih odpovedi pogodbe o zaposlitvi ali prekarno delo. Potem tudi kršitve zakona, ki ureja trg dela oziroma zaposlovanje. Na področju varnosti in zdravja pri delu pa se precej kršitev nanaša na oceno tveganja, izdelavo te ocene tveganja, na zagotavljanje zdravega okolja za delavca. To so tiste najpogostejše kršitve. Pa je, glede na to, da so znaki, indikatorji v Evropi, recimo, da se trg dela ohlaja, industrija se ohlaja, je to že čutiti mogoče na področju pravic delavcev, da so pritiski tukaj že prisotni, kot posredni indikator? Ja, moram reči, da z zaskrbljenostjo spremljamo dogajanje v gospodarstvu, te novice, ki se vsakodnevno objavljajo. Se pravi, ko se napovedujejo neke odpovedi večjega števila delavcev. Tukaj beležimo ponavadi ene in iste kršitve v zvezi s plačilom za delo, ker prihaja do tega, da kar nekaj zadnjih plač ni izplačanih, v zvezi z neizplačilom regresa. Sami postopki odpovedi so večkrat neustrezni in pa tudi do neizplačila odpravnin prihaja. Pa kaj pa tu, mislim, ko se v inšpektoratu ugotovi kršitev, kaj lahko delavec v tem primeru potem stori? Če gre podjetje v stečaj, če nima sredstev, kaj lahko doseže v tem primeru? Bliže kot je stečaj, težje je recimo nam inšpektorjem potem nekaj učinkovito izreči neko kazen, oziroma to lahko izrečemo, vendar kazen ne bo plačana, šla bo terjatev v stečajno maso in tako naprej. Tako da v teh primerih je predvsem bistveno to, da so delavci seznanjeni s svojimi pravicami, da se obrnejo na stečajnega upravitelja, ki potem dejansko vodi postopke odpovedi oziroma poskrbi, da dobijo izplačano plačo oziroma da morajo prijaviti vse svoje denarne terjatve v stečajno maso. Žal je potem že nekoliko pozno, ko smo že tako daleč, ko govorimo o stečaju. Ja, upajmo na najboljše, da bo tega čim manj. To si vsi želimo, ja. Če se dotaknemo zdaj nekih podrobnosti in aktualnosti, pravica do odklopa bo v kratkem uveljavljena in gre za neko novost, ki jo prinaša zakon o delovnih razmerjih. In v bistvu prvo vprašanje, kakšno vlogo bo sploh imel inšpektorat pri uveljavljanju te pravice do odklopa? Ja, inšpektorat za delo bo preverjal, ali so delodajalci sprejeli ustrezne ukrepe. Torej, ustrezne ukrepe za zagotovitev pravice do odklopa in na kakšen način so jih sprejeli. Se pravi, zdaj tam, kjer delodajalca zavezuje kolektivna pogodba dejavnosti, bodo ti ukrepi navedeni v tej kolektivni pogodbi. Če te ni, pridejo v poštev kolektivne pogodbe ožje ravni, to so tako imenovane podjetniške kolektivne pogodbe. Če pa pri delodajalcu ni organiziranega sindikata in tudi nima delavskega zaupnika oziroma sveta delavcev, pa je dolžan delodajalec delavce obvestiti o ukrepih, vsekakor jih mora tudi v tem primeru sprejeti,
Torej delavce obvestiti na pri delodajalcu običajen način in sprejeti nek notranji akt. Kako pa vi razumete to pravico do odklopa? Ker verjetno mora najprej inšpektor razumeti, da potem zna pravilno to odmerjati, ne, pri delodajalcu. Kako naj razumemo to pravico do odklopa? Jaz temu pravim, da pravica do odklopa utrjuje pravico do počitka oziroma do prostega časa delavca. Gre za to, v bistvu gre in ne gre za neko novo pravico. Namreč, če se spoštuje delovni čas, odmori in pa počitki delavcev, potem ne rabimo govoriti o pravici do odklopa, ker je ta nekako samoumevno upoštevana oziroma izpolnjena. Ko pa temu ni tako, je pa to neka dodatna pravica, ki nalaga neke dodatne aktivnosti delodajalcu, da ozavesti, zakaj je prosti čas delavca pomemben, pa da ozavestimo tudi delavce, zakaj je to tako, ne. Mislim, da se je v določenih poklicih vzpostavila neka kultura stalnega priklopa, kar je lahko nevarno dolgoročno za zdravje delavca. Namreč sčasoma to vodi potem v absentizem, v odsotnosti, kar ni tudi v interesu delodajalca. Tako da jaz jo vidim kot neko mehko pravico, ki pa lahko ogromno pripomore. Namreč pred 100 in več leti, ko so se uveljavljale delavske pravice, ko so se borili na ulicah, so se borili zakaj? Za 8-urni delovnik, ne? In 8-urni počitek in 8-urni pravico do spanja, ne? Skratka, da se nekako vračamo očitno pri tem razumevanju pravic, očitno pa to povezano z neko spremembo tehnologij, načinom dela, ni več teh klasičnih delovnih mest 8 do 8 in tako naprej, ampak je vse bolj digitalizirano, nadaljavo tudi. In kako pravico do počitka v tem primeru konkretizirati, ne vem, kjer imamo, ne vem, nočne izmene ali pa v poklicih, mogoče v državni upravi, v javni upravi, kjer so potrebne nočne izmene, treba zagotavljati 24-urno delo, ne vem, v bolnicah in tako naprej. Kako tukaj pravico do počitka, do odklopa uveljaviti, recimo v primeru, če nekdo, ki je na delovnem mestu, zboli, ne, pa potem treba najti zamenjavo, ne. Tukaj so verjetno znajdejo vodje oddelkov, direktorji v nekih težavah, mogoče pri tej pravici. Kakšen odgovor imate na te izzive, ne? Jaz mislim, da je treba zelo razumno presojati oziroma gledati na to pravico, ne. Posega res samo v tisti čas, ko je delavec popolnoma prost, se pravi, ni v pripravljenosti, ni v času dežurstva, ampak takrat, ko je dejansko na počitku odklopljen od službe. Zdaj seveda, nekako se moramo še vedno sporazumevati, ko pride do nekih izrednih situacij, nenadnih, in je treba nekoga poklicati. Jaz mislim, da to ne bi smela biti težava. Ni to kršitev? Jaz osebno na to ne gledam kot tako, no. Je pa res, da zakon ne predpisuje, kakšni naj bodo ti ukrepi, tako da to je še vedno eno odprto polje. Morda nam bo s časoma sodna praksa podala kaj več odgovorov tudi na vse te manjše izzive oziroma odprta vprašanja, s katerimi se soočamo še danes. S kakšnimi vprašanji pa se že obračajo na vas, na inšpektorat v zvezi s to temo? Kakšno vprašanje se zastavljajo? Zaenkrat moram reči, da nismo dobili prav velikega števila vprašanj še na to temo. Je pa res, da je ministrstvo pristojno za delo na svoji spletni strani objavilo smernice oziroma neke konkretne napotke. Tja smo jih tudi napotovali, tako da morda so si pa tam pogledali, kako in kaj lahko uredijo. Skratka, praksa bo pokazala svoje, pravite tudi sodna praksa. Kakšne pa so kazni, ne, če se ugotovi kršitev? Kakšne so sankcije? Ja, se pravi, če delodajalci ne zagotovijo ustreznih ukrepov za pravico do odklopa, so predpisane globe, in sicer za pravno osebo od 1500 do 4000 evrov, za manjšega delodajalca od 300 do 2000 evrov, za odgovorno osebo pravne osebe pa od 150 do 1000 evrov. To kar lepi zneski, ampak če smo malo praktični, ne vem, šef, direktor, ne, pošlje sporočilo
delavcev izven delovnega časa, mail, sporočilo, treba nekaj urediti in to, recimo, da delavcev to ne bo všeč, ne bo sprejel tega. Kaj se v tem primeru zgodi? Je to kršitev, ni kršitev, kakšna je globa, neki spori se bojo verjetno pojavili. Ja. Kako reševati take primere? Delavci morajo biti predvsem seznanjeni, torej, da se v takem primeru niso dolžni odzvati in opravljati delovnih nalog, takrat seveda, ko niso v delovni obveznosti. Zdaj mi na inšpektoratu bomo presojali torej v prvi vrsti, ali ima delodajalec sploh sprejete ukrepe, kje so, kako so zapisani in na kakšen način so jih sprejeli. Če bo nekje prišlo do spora med delavcem in delodajalcem, bo to stvar delovnega sodišča, bo pa dokazno breme na delodajalcu, ta bo moral izkazati, da je delavcu zagotovil pravico do odklopa. Je pa tudi ta izbira prepuščena delodajalcu, kakšne ukrepe bo sprejel, ker tudi delodajalci so si seveda različni, glede na dejavnosti, glede na profile in tako dalje. Tako da lahko sprejme neke mehkejše ukrepe, se pravi v smislu ozaveščanja, obveščanja, izobraževanja na to temo, da ima elektronsko sporočilo spodaj še eno opozorilo, da se delavec v tem času, v tem primeru ni dolžan odzvati, take primere. To bo kar pestro, očitno. Verjamem, da bo kar nekaj odprtih vprašanj in izzivov še, na katere bomo morali vsi skupaj še odgovoriti, tako da pustimo čas. Ja, tudi ena, ni več noviteta, je pa povzročala kar nekaj, če tako rečem, hude krvi, je beleženje delovnega časa. Tukaj je letelo veliko kritik na pristojno ministrstvo, češ da so rešitve neživljenjske, nepotrebne, povečujejo birokratsko procedure in zlasti administrativno delo, s tem pa povečanje stroškov. Kako na inšpektoratu gledate na to tematiko beleženje delovnega časa? Je to, ti očitki držijo, je tudi vam morda zapletlo, povečalo obseg dela zaradi teh novih pravil? Lahko bi temu celo pritrdila, namreč ugotovili smo kar precej večje število kršitev, že letos tam nekje do septembra, kot pa lani celotno leto. Tako da je dodalo nekaj dela, vendar mislim, da za dober namen. Mi smo v bistvu... Ja, se pravi, s tem seveda lahko razumemo, da imajo pa delavci večje varstvo pravic. Mi smo v bistvu že leta in leta v svojih letnih poročilih opozarjali, da ureditev, ki je bila iz leta 2006, ni ustrezna. Namreč ni bila ustrezna ne za učinkovito delo inšpektorja, ne za varovanje pravic delavcev. Zato smo smo pozdravili sprejem novele A zakona, ki ureja evidentiranje delovnega časa. Menimo, da prinaša spremembo na bolje, zato bi si želeli, da kot taka ostane v veljavi. Čeprav so napovedane neke spremembe, Drži. Da se bo nekaj zgodilo. Ste sodelovali v teh razpravah? Smo tudi sodelovali v teh razpravah, ki še niso zaključene. Smo tudi izražali svoje mnenje. Zdaj lahko povem, da je za nas bistven podatek beleženje časa prihoda na delo in odhoda z dela. Tako da od tega smo rekli, da ne odstopamo, ker je to res ključen podatek. Namreč moramo vedeti, da inšpektor ravno na podlagi tega podatka lahko sploh ugotavlja kršitve v zvezi z odmori, počitki, delovnim časom. Lahko sploh ugotovi, kako je delovni čas pri delodajalcu organiziran in ali dela delavec polni delovni čas, ali dela krajši delovni čas, ali je imel možnost koristiti letni dopust celo. Potem ali dela delo v izmenah, ali dela delo v manj ugodnem delovnem času, kot je nočno delo, delo na praznike, vikende. Veliko pravic je vezanih ravno na evidentiranje delovnega časa, zato je za nas to ključna sprememba na bolje in jo pozdravljamo. Kakšne pa so te, nekaj se je že omenili, ampak te najbolj tipične kršitve med prihodom in odhodom? Očitno se tukaj marsikaj dogaja. Kje so to kršitve, kakšne težave opažate? Te kršitve so povezane predvsem v prvi vrsti torej z beleženjem, evidentiranjem delovnega časa, da delodajalci ne beležijo vseh podatkov, ki bi jih morali beležiti v evidence. Kar pa zadeva odmore, počitke, delovni čas na splošno.
pa prihaja pogosto do kršitev, posebej v tistih primerih, ko je delovni čas neenakomerno razporejen in bi moral imeti delavec med 2 zaporednima delovnima dnevoma najmanj 11 ur počitka. V celem tednu pa delovni čas ne sme presegati 56 ur dela. Pogosto presegajo te številke, se pravi, delavci nimajo 11 ur počitka med 2 zaporednima dnevoma in pa nimajo tedenskega počitka, delajo več kot 56 ur. Na koncu to pomeni tudi, da delavci mnogokrat niti ne vidijo evidenc delovnega časa, ki jih beleži delodajalec. Vsi sicer sami v svojih beležkah beležijo te oddelane ure, ki jih potem primerjajo tudi s plačilno listo. In ko vidijo, da tukaj pa nekaj ne drži, se obrnejo na nas in vedno povedo, delali smo cele dneve, zato pa smo dobili izplačano minimalno plačo, brez vsakršnih dodatkov, torej ko govorimo o nočnem delu, nadurnem delu, delu na praznike. In nekako ne razumejo seveda tega pisnega obračuna plač, tako da mislim, da je dobra novost te novele zakona, ki ureja evidentiranje delovnega časa, tudi ta, da mora delodajalec delavce obvestiti, seznaniti z evidenco oziroma da imajo delavci sploh možnost pogledati v evidenco delovnega časa pri delodajalcu. Kakšne ukrepe pa ima inšpektorat na voljo, če ugotovi, da se morda sistematično dogajajo te kršitve evidenc beleženja delovnega časa? Ja, inšpektorat lahko torej v primeru, da ugotovi kršitve zoper delodajalca ukrepa v prekrškovnem postopku, se pravi mu izreče globo oziroma v primeru manjših ugotovljenih nepravilnosti tudi opomin ali opozorilo. Globa je? Globe so sicer različne, odvisno od kršitve, ampak se gibljejo od 1500 do 20.000 evrov oziroma od 3000 do 20.000 evrov za pravno osebo in pa od 150 do 2000 evrov za odgovorno osebo in pa od 300 do 2000 evrov za odgovorno osebo prav tako. No, to so tudi kar velike globe, ne bi rekli, kar najtežjo. Mislim, da ja. Pa kako opažate odzive, mislim, na recimo kršitve, se odzivajo delodajalci? Veliko njih se odzove, no. Moram reči, da v večini primerov potem kar te kršitve odpravijo. Je pa tako, obstajajo pa, kot sem že prej omenila, eni ta isti ali pa mogoče taki večji prekrškarji, ki pa potem nekako te kršitve še vedno ponavljajo, no. Tako da s tem namenom, bom rekla, smo pristopili tudi k organizaciji oziroma ustanovitvi novega sektorja. Ja, to je ta skupina inšpektorjev za hitro odzivanje, če se ne motim, ne? Drži. Zakaj je nastala ta skupina in čemu služi? Ja, kot sem ravno rekla, ravno za te grobe kršitve pravic delavcev ali pa takrat, ko opažamo, da delodajalci, kljub temu, da so že bili v preteklosti kaznovani, še vedno kršijo delavske pravice. Za take primere smo mnenja, da jih je treba hitreje nasloviti, hitreje tudi pripeljati do epiloga in hitreje sankcionirati, torej da je sankcija čim prej in seveda, da je ta učinkovita. Tako da za takšne primere, torej najbolj pereče primere, smo ustanovili sektor za prednostno odzivanje. Trenutno v sektorju deluje 9 oziroma 10 inšpektorjev, pokrivajo tako področje varnosti in zdravja pri delu kot delovna razmerja. Na katera področja se bojo osredotočali te izjemne primere, mogoče še kakšne specifike? Ja, ko gre, se pravi, za plačilo za delo oziroma ko je kršeno, ko so kršene pravice večjega števila delavcev, se pravi tam, kjer je več delavcev oškodovanih. Potem tudi v povezavi z urejanjem trga dela, posredovanjem delovne sile, tam, kjer je javni interes močnejši, bom rekla. Omenjali ste posredovanje delovne sile, ne? To v bistvu zadeva delavce tretjih držav. Kakšno je stanje tu, ne, nasploh? Kakšno stanje opažate, da je pri tem, gre v bistvu za tako imenovane agencijske delavce?
Tako, tudi mi jim pravimo agencijski delavci, torej gre za tiste primere, ko je delo delavca posredovano nekemu drugemu uporabniku. Smo pa že na začetku dejala, ne, da v bistvu razlik med delavci ni. Od koderkoli prihajajo, je delavec in ima enake pravice za državljane in za državljane tretjih držav razlik ni, kar se tiče delavske zakonodaje, ne. To ustave delavske. Ne. Tako je. V slovenskem pravnem redu je zakonodaja mora veljati enako za vse delavce, ne glede na državljanstvo delavca. Kaj vi opažate na tem področju? Koliko je to akutno področje? Precej. Namreč dogaja se nam, da se skuša obiti zakonodajo. V kakšnem smislu to mislite? Zdaj moramo ločiti tiste agencije, ki imajo vso pridobljeno dokumentacijo, vsa dovoljenja so vpisana v evidenco pri pristojnem ministrstvu za delo, da lahko opravljajo to delo, se pravi, da lahko legalno posredujejo delo delavca drugemu uporabniku. Teh je kar nekaj registriranih. Obstajajo pa tudi drugi delodajalci, ki uradno niti niso agencije, ker niso registrirani, niso vpisani v evidenco, niso pridobili ustreznih dovoljenj, vendar pa kljub temu opravljajo to dejavnost, se pravi na nelegalen način. Opažamo nek trend, kjer določena podjetja v tujini oglašujejo oziroma vabijo delavce iz tujine, predvsem iz teh tretjih držav, Indija, Bangladeš in tako naprej. Jih potem zvabijo v Slovenijo, tukaj se zaposlijo pri delodajalcu, ki pridobi dovoljenje za zaposlitev teh delavcev, potem jih pa ta delodajalec posreduje drugemu delodajalcu, ki teh dovoljenj bodisi ne želi pridobivati sploh ali pa jih ne more dobiti, ker ne more zaposliti tujca. S tem razlogom, ker mu je bila v preteklosti že izrečena globa inšpektorata za delo. Ker namreč izrečena globa v nekaterih primerih ima za posledico prepoved zaposlovanja tujcev. Tako da je to nek tak obvod, ko se jih potem dejansko posreduje temu ta drugemu, ki v resnici niti ne bi dobil dovoljenja za to, da jih lahko uporabi to delo. Koliko pa je to razširjeno? Ker pravite, podjetje nima licence, nima dovoljenja za uvoz delavcev, ki prihajajo legalno, ne? So legalni imigranti, bi lahko rekli. Ne? Ja, tudi se legalno zaposlijo pri tem prvem delodajalcu, vendar potem naprej, ko bi morala biti pa dokumentacija urejena, pa ni, ker jih velikokrat dejansko gre za posredovanje, ampak zapakirajo pa delodajalci to pod opravljanje neke storitve. Tako da so v ozadju potem ene druge pogodbe o poslovnem sodelovanju, ampak dejansko pa gre za čisto posredovanje. Je pa res, da je to v postopkih precej težje dokazati, zato smo tukaj, imamo kar precej izzivov in zelo pozorno sicer spremljamo to področje in vlagamo veliko truda in naporov v to, da tu naredimo korake naprej. Namreč slovenska industrija in podjetja in tudi drugi sektori, ne, ki niso toliko povezani z industrijo, pač beležijo pomanjkanje delovne sile, obračajo se na razne naslove in v Sloveniji se je že znašlo kar veliko število delavcev, državljanov tretjih držav, kot ste omenili Indijo, Bangladeš, vemo, Filipini so tudi tukaj zelo zanimivi za Slovenijo. So delodajalci po vašem usposobljeni za uporabo teh delavcev? Je tu namreč ni samo vprašanje dela, so še tu prisotni drugi vidiki, ne, kot so jezik in tako naprej. Kaj bi vi svetovali podjetjem, ki se obračajo na ta naslov po te delavce? Jaz mislim, da bi se delodajalci najprej morali precej dobro informirati, kaj to pomeni, kakšne so njihove zakonske obveznosti v vseh teh primerih. Namreč moramo se zavedati, da je posredi človeški faktor oziroma človek. To je ena specifična dejavnost, ko ne gre za posredovanje predmetov, ampak posredovanje dela delavca. Govorimo o ljudeh. Tako da jaz mislim, da bi skrbnost za to, da raziščejo, kaj vse morajo pridobiti, da bodo to počeli na legalen način, precej velika bi morala biti. Tako da jaz pozivam vse delodajalce, seveda, da se čim bolje informirajo, naj si najamejo pravno pomoč. Lahko pokličejo tudi na inšpektorat, tudi mi pomagamo v smislu strokovnih pomoči.
kaj storiti, da bodo na varni strani in da bodo pravice delavcev zagotovljene. Bi se še obrnil na vprašanja državljanov. Namreč, seveda, ta vprašanja dela in področja dela jih je kar nekaj, pa bi mogoče začel z vprašanjem, ki se nanaša na konkretno dilemo sklepanja pogodbe o zaposlitvi za določen čas. Zakon o delovnih razmerjih jasno govori o časovni omejitvi sklepanja pogodb, kako pa je to v praksi pri delodajalcih. Namreč ta državljan, ki to sprašuje, pravi, da je veliko teh primerov, ko se sklepa več pogodb za določen čas ali eno pogodbo za določen čas, katera presega dobo 2 let. Kaj lahko delavec naredi in kakšne sankcije so lahko za manjšega delodajalca, kjer sta 2 zaposlena? Ja, Zakon o delovnih razmerjih res določa omejitve, koliko časa še delodajalec in delavec lahko skleneta pogodbo za določen čas. Pri tem bi opozorila na to, da so pogodbe za določen čas izjeme od pravila, to je pogodba za nedoločen čas. Se pravi, se lahko sklenejo v izrecno zakonsko določenih primerih. Največkrat, najbolj pogost razlog je nadomeščanje odsotnega sodelavca. In znotraj teh 2 let je mogoče skleniti več pogodb o zaposlitvi, vendar pa, ko to presega obdobje 2 let, bi moral delodajalec delavcu ponuditi pogodbo o zaposlitvi za nedoločen čas. V vseh teh primerih, ko temu ni tako, tega je tudi kar nekaj, ima potem delavec možnost vložiti tožbo tudi na delovno sodišče, s katero uveljavlja transformacijo v pogodbo za nedoločen čas. Tu je še eno zanimivo podvprašanje. Namreč, ali je dovoljen preskok iz zaposlitve za nedoločen čas v zaposlitev za določen čas, brez odpovedi ali obrazložitve. Samo spremeni se pogodba. To je zanimivo. Tega verjetno ni prav veliko. Zdaj sicer ne vem točno, težko komentiram, kaj točno je mišljeno tukaj, ampak če gledamo samo, da bi zdaj enostransko delodajalec spremenil pogodbo za nedoločen čas v pogodbo za določen čas, to pač ne gre. Vedno mora biti soglasje volji z obeh strani, se pravi delavca in delodajalca. To je sicer možno, če se oba strinjata, seveda lahko skleneta kakršnokoli pogodbo želita, ampak če pa ne, potem pa to ni možno in še vedno pač velja tista ta prva. In tukaj je tudi vprašanje o izplačilu odpravnine. Gre za izplačilo za nedoločen čas in določen čas. Vse skupaj 18 let krajši delovni čas. Bili so sklenjeni aneksi o različnih delovnih urah na teden, kako pravilno izračunati odpravnino. Torej gre, kako izračunati odpravnino za 18 let dela na 900 evrov osnove. To je kar konkretno, ne? Ja, to je kar konkretno vprašanje, na katerega je težko podati samo na podlagi teh podatkov ustrezen odgovor. Tako da jaz pozivam oziroma predlagam, da oseba, ki je to vprašanje postavila, se vedno lahko obrne tudi na Inšpektorat za delo, pošlje to vprašanje tudi direktno k nam in bo prejela tudi strokovno pomoč v zvezi s tem. Bi preskočila na drugo vprašanje. Namreč povezano, kar je verjetno zelo pogosto delo v tem obdobju, organizacije in v tem konkretnem primeru organizacija kongresa. Recimo, organiziraš kongres, traja 3 dni, vključeno je tudi večerno dogajanje in zaposleni seveda so seznanjeni s vsem temi okoliščinami in pač delo treba opraviti, dokler ni končano. Torej, začetne in končne ure pa niso določene. Kako se obračunavajo delovne ure, ker ekipa dela več kot 8, mogoče 12 ur ali pa še več. Kako je v tem primeru s pravico do odklopa? Ja, zdaj v takih primerih je najprej treba pogledati, kako je pri delodajalcu sploh organiziran delovni čas. Možno je, da je ta neenakomerno razporejen in da potem prihaja v nekem določenem obdobju do večjega števila oziroma daljšega delovnika, spet v drugem obdobju do krajšega delovnika. Seveda se mora to v nekem obdobju tudi izravnati, tako da možno je tudi odreditev nadurnega dela, seveda ta mora biti pisno odrejena prej,
v izjemnih primerih je lahko potem tudi, se pravi najprej ustno, pa potem pisno. Tako da to je predvsem odvisno od organizacije delovnega časa v prvi vrsti. S pravico do odklopa pa tudi nekako je vezana na to. Se pravi, zdaj, če je delavec še vedno v neki delovni obveznosti, potem ne moremo govoriti o pravici do odklopa. Je pa res, seveda, to je treba ustrezno organizirati, prej obvestiti, da se ve, od kdaj do kdaj se bo delalo, oziroma pokriti s to pisno odredbo. No, to je namreč verjetno tudi povezano z naslednjim vprašanjem, kjer je pač nek dogodek, ure se podaljšajo, koncert, recimo organizacija koncerta, ki se uradno zaključi ob, Ja. pred 12. Gostje pa ostanejo do 4. ure. Tega je tudi verjetno kar nekaj in tvoja ekipa mora ostati. Ne? Ja. Kaj storiti v tem primeru z pozicije delavca? Delodajalec je tisti, ki je zadolžen, da take situacije predvidi in organizira poslovanje in s tem tudi delovni čas delavca. Seveda, če delavec dela, mora biti za to ustrezno plačan. In še eno konkretno vprašanje v zvezi z pravico do odklopa. Delodajalec te ne sme kontaktirati izven delovnega časa, ne glede na to, da imaš doma službeni računalnik in uporabljaš služben telefon. Ko si na dopustu bolniški, ti ne sme pošiljati e-mailov, niti izven delovnega časa. To so neke trditve, držijo ali ne? To je odvisno, kakšne ukrepe bo sprejel delodajalec, ampak načeloma pa ja, se pravi, če bo spodaj predvideval vsaj neko opozorilo, da se delavec ni dolžan odzvati, če je na dopustu na nek mail, ki mu nalaga neke delovne obveznosti ali odgovarjati na ta mail ali pa telefonske klice. Katja Čoh Kragolnik, morda še za zaključek eno vprašanje. Ti si, če tako karikiram, glavna inšpektorica inšpektorata za delo, nekako varuh, če karikiram, delavskih pravic, delavske ustave, to je zakon o delovnih razmerjih. Bi imela kakšno sporočilo za delavce, ki se morda znajdejo v težavah, imajo probleme na delovnem mestu, z delodajalcem, z delovnimi razmerami, kaj bi ti tem delavcem sporočila? Jaz tem delavcem sporočam, naj se pozanimajo o svojih pravicah. Če jih ne poznajo, naj se najprej obrnejo na delodajalca in skušajo razrešiti dileme, morda odpraviti tudi nepravilnosti z nekim medsebojnim pogovorom in za boljši odnos v prihodnje. Ko pa to preprosto ne gre in delavci menijo, da so jim kršene pravice, se lahko vedno obrnejo na inšpektorat za delo. Lahko pridejo tudi po odgovore na vprašanja, ki jih imajo. V času uradnih ur so jim osebno inšpektorji na voljo. To je po območnih enotah po celotni Sloveniji. Uradne ure so v ponedeljkih in sredah med 9. in 11. uro, tako da lahko se takrat zglasijo in prejmejo ustrezne odgovore oziroma pojasnila, napotke, kako ravnati. Vedno lahko pošljejo tudi prijavo, lahko tudi anonimno prijavo na inšpektorat za delo, bodisi po elektronski pošti, bodisi po pošti. Lahko jo dajo tudi takrat v času uradnih ur na kraju samem, pri inšpektorju. Jaz upam, da bo tega čim manj, ampak če pa že pride do tega, smo pa tukaj na voljo tudi za to. Prav. Katja Čoh Kragolnik, gostja današnjega oziroma zadnjega 15. izvedbe podcasta GoSee. Hvala za pojasnila in srečno še naprej. Hvala vam. Srečno tudi vam.